Dobro jutro, lahko en komentar pričakovanja. Bomo brali obtožnico? Upamo, da bomo dan začeli za postopkom, da se bo začelo. Računate na izločitev dokazov? Jaz ne računam na nič. Mi ne izločamo dokazov, kot sem že povedal. Zoper nas praktično ni konkretizirane obtožbe. Zoper nekaj, česar ni, ne moremo izločati dokaze. Kako se pa gospod Volf počuti? Zdravstveno, mislim. Videli ste ga zelo dobro. Hvala. Prosim. Kaj pričakujete danes? Imate iPad sabo. Torej, tudi danes, ko boste vi spremljali ta politični proces, vas bodo zadolžili za novih 10 milijonov evrov, nekaj 100 ljudi bo v Sloveniji izgubilo delo in nekaj podjetij bo šlo stečajne, da bi se to sploh opazilo. O pravnih vidikih, bo je gospod odvetnik. Dokaze sicer izloča obramba gospoda Črnkoviča, pa vendar tudi vi pričakujete, da bo nek del dokazov iz Finske izločen? Poglejte, gre za nekaj drugega, gre za spoštovanje slovenske ustave. Danes bom seveda na glavni obravnavi tudi dopolnil gospoda Markoviča v tem delu. Ne gre za to, da bi želeli izločati, ampak gre za to, da okolikor so dokazi in sproti z ustavo, seveda bom tak predlog podprl. Potrebno je podariti pa nekaj drugih zadev iz prejšnjega sojenja. Še vedno menimo, da ne glede na to, da je sodnica zavrgla predlog za izločitev, da nam sodi sodnica, ki je v tej zadevi pristranska, ker je upravljala preiskovalne dejanja. Dal vam bom tudi odločbo ustavnega sodišča, ker je prav gospod Fišer v ločenem pritrdilnem mnenju zapisal seveda, da sodnik, ki preiskuje določene zadeve, ne more soditi v isti kazenski zadevi. Glede samega spremljanja javnosti in zadnjih odzivov tudi seveda predsednice društva, sodniškega društva gospe Roblekove, pa je potrebno poudariti, da se spretno manipulira, da na prejšnji glavni obravnavi ni prišlo do motenja reda, kajti sodnica, seveda dokler ni dobila obvestila od zunaj, ni ugotovila, da bi kdorkoli motil red na obravnavi, čeprav je seveda obrazložila, da je treba telefone in računalnike oddati zaradi tega. Torej bil sklep sodnice je bil nezakonit, vendar seveda zoper njega ni pritožbe in seveda je bila taka posledica. Jaz imam še vprašanje, pravzaprav dve obravnavi sta za nami, pa še vedno ni prišel do glavne obravnave, niti obtožnica še ni prebrana. Vaš komentar, očitno se bo ta proces vlekel. Glejte, mi ga ne želimo vleči, ampak želimo, da se izpolnijo tisti procesni standardi, ki morajo biti izpolnjeni za sojenje. Jaz bi vas upozoril, pa danes bo tudi o tem govora, da še vedno v spisu ni vseh dokazov, na katere se obtožba sklicuje in seveda dokler vsi dokazi ne bodo predloženi, logično ne moramo se seveda braniti za nekaj, kar ne vemo, kar tožilstvo ima. Hvala. Hvala.